Branje osvobaja bralca in ga prestavi od branja knjige k branju samega sebe in življenja na splošno. Gabriel Zait. Spoštovani obiskovalci, spoštovane obiskovalke, vsi, ki nas spremljate preko spleta, pozdravljeni na otvoritvi razstave Svet drugačnih občutenj. Razstave tehničnih pripomočkov in gradiv, ki so prilagojena slepim, slabovidnim, pa tudi osebam z motnjami branja. Danes se nahajamo v Mariborski knjižnici, zato mi dovolite, da z veseljem najprej povabim namestnico direktorice, gospo Barbaro Kovač, da spregovori nekaj uvodnih besed. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, prav prisrčno pozdravljeni tudi v imenu Mariborske knjižnice. Gospa Polona je že povedala, kakšen dogodek se danes odvija tukaj v knjižnici Nova vas, v Mariborski knjižnici. Jaz bi pa rekla samo to, da smo pri nas izredno veseli, da je ta dogodek tudi plod sodelovanja med različnimi institucijami. Zato posebej tudi pozdravljam in se zahvaljujem za prenos razstave predstavnikom Zveze slepih in slabovidnih Slovenije in pa seveda knjižnici slepih in slabovidnih. Kot vemo, mogoče samo ta podatek, knjižnica slepih in slabovidnih se je lani preselila v lepše, boljše prostore na Kotnikovi v Ljubljani in z njo tudi že kar nekaj sodelujemo. Torej, odvijal se bo pred otvoritvijo verjetno uradno te razstave, tudi še krajši kulturni program. Zato prisrčno pozdravljam tudi našega zvestega ambasadorja Mariborske knjižnice, pisatelja gospoda Toneta Partliča, ki bo seveda ne bral, ampak pripovedoval, ste rekli, odlomke iz različnih literarnih del. Pa še posebej pozdrav tudi članom in obiskovalcem iz Medobčinskega društva slepih in slabovidnih iz Maribora, s katerimi imamo tudi dobro sodelovanje in seveda vsi so tudi uporabniki naše knjižnice. Želim nam vsem lep popoldan in izvolite. Najlepša hvala. Z nami so tudi člani društva slepih in slabovidnih iz Maribora, tako da sedaj vabim k besedi tudi predsednico, gospod Ivico Kotnik, da spregovorite nekaj besed. Z mesta? Tukaj vam bom dala. Jaz bom pravzaprav zelo kratka. Jaz sem vesela danes, da smo se tukaj zbrali in ker pač nisem ravno vešča protokola, jaz vas bi čisto preprosto vse skupaj prisrčno pozdravila in vsakega posebej seveda in vam zaželela eno prisrčno dobrodošlico. To, kar bi pa rada vseeno poudarila v tej priliki, pa je, da me veseli to, da se na tak način srečujeta, jaz bom kar temu rekla, splošno in posebno. Se pravi, ko neka splošna knjižnica izrazi razumevanje za posebne potrebe in ko neka posebna knjižnica nekako dobi in upam, da to bo, pridobila status neke tudi javne knjižnice, kjer je dostopna tudi širši splošni javnosti. To se mi zdi, da je izredno pomembno in želim, da bi se taka povezovanja seveda še nadaljevala, bogatila in nadgrajevala. Zdaj pa že, ko mi čakam, da bom slišala gospoda Toneta Partliča. Hvala. Preden povabim našega današnjega gosta, bi samo nekaj besed še namenila sami razstavi, ki si jo lahko potem pogledate tudi tamle v prostoru. Razstava je nastala v okviru projekta Knjižnica slepih in slabovidnih, ki ga financirata Ministrstvo za kulturo in Evropski socialni sklad. Pripravili smo jo sodelavci iz Zveze društev slepih in slabovidnih Slovenije. Ima pa namen, da obiskovalcem knjižnice predstavi, kako beremo, s kakšnimi pripomočki beremo in tudi malo zgodovinskega orisa, kako je sploh prišlo do tega, kar imamo danes. Razstava v bistvu na, bom rekla, kar precej kratek način obiskovalce nagovori, ni obsežna ravno s tem namenom, da vsak, ki pride v knjižnico in si izbere ljubo knjigo, mogoče pogleda tudi po razstavi.
Na panojih si lahko vse besedilo vsak prebere, tako da so informacije same po sebi dostopne. Poskrbeli pa smo tudi, da je vse besedilo na voljo v povečanem tisku, v brajci. Posneli pa smo tudi zvočni zapis, ki je na voljo na posebnem DAISY predvajalniku. Za tega je seveda potrebno zaprositi knjižničarja, seveda danes bomo pa lahko to tudi pokazali. Razstava ima seveda tudi slikovno gradivo, ki samo po sebi tudi nekaj pove, in poskušali smo tudi, rekla, z nekimi začetki opisa slik, ki ne bi tudi postali prihodnje praksa stalnica. To pa je še precej dobrodošlo tudi recimo za muzejske zbirke, pa galerije, pa vse posod, kjer se srečujemo s slikovnim gradivom in ga v bistvu ne moramo z vidom praktično razbrati. Tako, jaz sem zelo vesela, da ste se danes odzvali v takšnem številu. Mogoče se tisti, ki ne poznate pripomočkov ali pa samih tehnik, gradiv, tak alternativnih tehnik, sprašujete, kaj slepi pa slabovidni sploh beremo. Na to vprašanje je praktično zelo težko odgovoriti, ker tako kot vsi ostali beremo zelo različne stvari. Vsak ima seveda svoj okus. In v naši knjižnici se nahaja pestra paleta naslovov, seveda pa si želimo, da se bo nabor v prihodnje še bogatil, kajti nikoli ni dovolj. Kot pravijo, nikoli ne beremo dovolj, nikoli nimamo dovolj in prav je, da ko govorimo o knjigi na tak način, da s takšnim pristopom gradimo tudi naprej. Zdaj, dejstvo pa je, da v našem naboru je največ knjig v zvočni tehniki. Zvočni zapis je praktično uporaben tudi za osebe, ki vidijo čisto v redu. Se pravi, po želji bi lahko vsak knjigo tudi v zvočnem zapisu si izposodil, če mu pač ta zapis bolje pomaga kot klasična knjiga v tisku. Pri zvočni knjigi pa je zelo pomembna kakovost branja in ta je odvisna od bralca. Tudi v okviru projekta si prizadevamo, da bo branje v prihodnje boljša, da bo napredovala in tudi, da bodo sami bralci nam, našim ušesom prijazni. Seveda ne želimo nobenega diskreditirati, ker smo veseli vseh, ki nam na tak način pomagajo, ampak veste, kako je včasih nam kot vsak glas sede v uho, zato smo veseli posebej tistih, strokovnih načinov in pristopov k temu. In dovolj je bilo z moje strani. Jaz mislim, da je prav, da sedaj povabim nedvomno tudi odličnega bralca, še mnogo več. Gospod Tone Partlič, o vas bi lahko celo uro govorila, kaj vse ste že počeli, pa kaj vse počnete tudi danes. Tako da kar izvolite, da se vi pridružite. Dobar dan. Dobar dan. Gospod Tone Partlič, o vas se pravim, vi ste po poklicu učitelj, bili ste aktiven v politiki, ste pisatelj, ampak za sebe pa pravite, da ste predvsem komediograf. Ali to drži? Oziroma, kaj vas je v življenju najbolj zaznamovalo? Malo vsega ali je kakšno področje še posebej opredelilo? Malo vsega, če me tako vprašate. Ja, za komediograf... Aha, nisem se vklopil, ja. Zeleno mora svetiti, ne? Ja, v redu. Imam se za komediografa. Čeprav nisem niti vedno veseljak in zlasti v zadnjem času mogoče celo več pišem prozo. Ampak za komediografa se imam zato, ker me ljudem potem ne bolj poznajo in lahko bi rekel, sem imel največ uspeha kot komediograf. V literaturi ni glavni kriterij, če si dobil kakšne nagrade. Ampak jaz sem za svoje komedije dobil neke nagrade, čemer nekako mislim, da so jih pač ljudje opazili.
ena znana moja komedija je, ki je tudi film, če se spomnite, moj Ata socialistični kolak, recimo. Ne, potem dosti ljudi pozna, rečejo, naši otroci gledajo kaseto in naš deček ve vse, kaj Tinček v filmu govori. Ne. Iz tega sklepam, da me na ta način bolj poznajo. Po drugi strani pa sem mal napihnjen, ne, ko si mislim, da čujem, da me igrajo včasih tudi 50-60 ljubiteljskih društev po Sloveniji, ne, in se smeje mojih komedijam. Če pomislim, kako so Slovenci zlasti v tej politični situaciji, še bolj pa v socialni, ko so ljudje in nesrečni in žalostni in ne vejo, kaj bo z njimi jutri, pa z njihovimi otroki, pa se ljudje pridejo na mojo predstavo, pa se 2 uri smejajo. In se mi zdi te kisle Slovence nasmejati, da se v raznih krajih Slovenije, da se smejajo, pa rečem, mater je bilo fajn, se mi zdi, da sem neko svoje majhno poslanstvo na tem svetu upravil. Sem razveselil nekaj ljudi. Zato sem tudi sam mal pristaš komedije. Ne. Pišem pa vse mogoče. Tudi, če moji ženi rečejo, joj, gospa, vam je luštno, imate tak vedrega, pa duhovitega moža, ko bi vi videli, kako se ona ujezi, pravi, bolj bi ga pa vi imeli. Doma je, jaz sem človek tako kot vi, ja me razumete, celo človek tako kot vi, ki pač malo slabše vidite kot jaz, sem enak človek. Mene imajo tako vsi, dobre volje, poslance bil, najbrž ima dobro penzijo, kaj pa njemu manjka, nasprotno. Enake strahove imam, enako mi je težko, enako hčerka nima službe, pa me skrbi, pa vnukinje zdaj tudi že diplomirala kot igralka, a bo dobila zasedbo. Pol mi reče, da je že 14 dni jo stiska pri srcu, me je ravno tako strah, a ima kako bolezen. Me razumem, tak človek sem v celoti kot vi. Da lahko zdaj kar eno zgodbo povem, eno vedro zgodbo, za začetek bom povedal eno erotično zgodbo, ker je že tak letni čas, vas ni treba biti strah, Polona je mehko erotična, ne tako. Sicer je včasih pripovedujem tudi otrokom, ampak, no jaz bi vas rad vse pozdravil. Če me boste kaj vprašali, tudi če imam kak kontakt z vašimi ljudmi, bi najprej rekel, da v odboru bralne značke imamo tudi Aksinjo Kermauner, ki vzgaja v šoli, se mi zdi, oči slepe in slabovidne. Ne? In vsako leto organiziramo neko predstavitev knjig in vsakikrat pripelje ženih 10 let 2 učenca, ki tam prav ne moreš verjeti, kako natančno recitirata. Potem sedi tu v drugi vrsti moj dragi sosed, samo en pot naprej sva doma, sicer se samo pozdraviva, se z njimi enkrat je ni gospej ni mogel vžgati avto, pa je letala sem tja, otroka je imela v avto, mrzlem avto, pa vse bom zamudila. Jaz sem pa, hvala Bogu, imel tiste kable in sem rekel, joj, ste tako luštna, mlada gospa, veste, da vam bom pomagal. Pa rekla, kaj me ne poznate, saj sem od vašega kolega žena. Sem tako presunjen, ko jih vedno vidim, dajo v tisko srečne družine. Drugi, ko je prehiši, nobenimo nič ne vem, da se še kaj po dvorišču kregajo. Ti pa se vedno dajo v tise, ko sem prav vesel, da imam takšnega soseda. Lahko se pohvalim tudi, tu kdo z Maribora ve, sem bil dolgo časa predsednik Borštnikovega srečanja in sem dvakrat dobil neko ponudbo, ne vem, katero društvo je to delalo, smo dvakrat povabili v goste gledališko predstavo, ki so igrali slepe. In čeprav imam eno navado, ki vam mogoče niti ne bi bila všeč, me kar malo srce boli, če koga vidim, ali če ne more hoditi, ali če ne vidi, če ne čuje, pa jaz vem, najmanj, kar potrebujete, je naše usmiljenje. Mi vam moramo kako drugače pomagati. Predvsem vas pa šteti za popolnoma enakopravne ljudi, ne pa da, ampak sem šel tako na nek način v strahu gledati, kako bo zdaj izgledala ta predstava. Na največjem festivalu igrajo, se ne bo kdo, ne bo se komu kaj zgodilo. Pa sem pravzaprav 5krat vprašal, so to ti, ki so slepi? So to ti, ki se na predstavi preprosto ni videlo. Imam to izkušnjo, ki se mi zdi na nek način izjemno dragocena. Da ne bom kaj preveč govoril. Imam prijatelja Luja Šproharja,
ki je slep napisal več knjig, med drugim 3 romane, tudi precej erotične, če se ne motim. Pa bi, ko sem še bil v politiki, ne pa to, kar pozabite, drugo zatajim, ker si reče, si pa ti kriv hudič, fajdaman, da vem, to slabo, ne? Ampak bil sem v tisti stranki, ki jo je vodil Drnovšek, pa še zdaj se mi zdi, veste, da je bil eden boljših, če gledam tem imamo kasneje, ampak to zdaj ima vsak svoj okus. Ampak on je, ste videli, ustanovil urad za invalide in je zaposlil slepega človeka, ki je bil 4 leta direktor slovenskega urada za slepe, Juraj Šproharja. Jaz zdaj ne vem, a ste vi kaj od tega imeli, ampak že ta gesta, že ta gesta se mi zdi na nek način korektna. O moji prvi poroki, če so se na deželi imele živali kar pred vsemi ljudmi rade in to skakale druga na drugo, ni bilo to nič čudnega. Tudi, če so bili otroci zraven, ne. Ljudje pa so zelo skrivali svoje čustva med seboj. Dekle, ki bi imela prekratko krilo, takrat so se potem že začele mini krilca, ne, ali pa bluzo z globokim dekoltejem, pa da spodaj ne bi bilo moderčka, ali pa majico, ki kaže popek s kakšnim šraufom, si nekde sploh ni bilo mogoče misliti. Mnogi med njimi, moj ata, so trdili, da bo zaradi te nove mode sigurno konc sveta ali ne vem, še nekaj hujšega. Zanimivo, da se odraslim ni zelo ni čudnega, če smo otroci peljali kravo, biko, svinjo, prašičo, kozo, kozlo in če smo to uplojevanje gledali. Jaz se spomnim, da če sem pripeljal kravo nazaj, me je mama vprašala, Tonček, je bilo v redu? Pa sem rekel, kako sem jaz videl, se mi zdi, da je bilo v redu in se ji ni izdelo čisto nič nenavadno. Naš ata je vsako jutro še posebej pohvalil petelina, ki je naskočil čim več kure. Seveda s človekom je pa bilo čisto drugače. Da bi se dva držala na roke za vas in mlada, bi se ljudje kar prijemali za glavo, ali pa da bi se pred vsemi dolgo in strastno poljubljala, kakor je zdaj pred vsako gimnazijo navada, odkar pa je 9 letka, pa vidim, da že tudi v osnovni šoli, se nekaj sploh ni bilo mogoče misliti. Skrbno smo se skrivali tudi, če smo šli lulat. Mene je bilo še posebej strah, da bi me kdo ne videl, kako držim bingleca v rokah in rumenim zeleno travo ali pa z rumenimi črkami pišem v sneg živel Tito. Po drugi strani pa je bila tudi radovednost med fanti, kakve stvari imajo v drugih hlačkah, večje, enake, različne. Zato smo včasih slišali, da so fantje kje kazali, da so si kazali svoje simbole moškosti. Sem imel tudi take, ki so tekmovali v lulanju, kdo komu dalje nese. Če so za to zvedeli starši, učitelji, kaj šele gospod župnik, je bil res joj. Ne le, da so take dečke natrebli, še več. Celo leta se je držala sramota, da so neki umazanci in pokvarjenci, čeprav je šlo ne bar samo za otroško radovednost. Ampak, gospa Polona, pole smo izvedeli, da je cela reč pri deklicah čisto drugačna. Zato je šele narasla radovednost in ravno meni butlo se je zgodilo nekaj, zaradi česa sem bil potem eno leto, pa ne vem, če ne še več, cel zbečan, pa preplačan. Naš ata je bil službe na železniški postaji Pesnica, tu pri Mariboru. In otroci smo mu nosili jesti na postajo. Najprej neki košari, pa kanglici, potem pa v tako imenih porcijah. Se veste, 3 ali 4 renglice obešene hkrati na nekakšen držaj. Da se je to med nošnjo vse lepo premetavalo, prelivalo, ni treba posebej praviti. Včasih je bilo več juhe v porciji za solato, kot v porciji za juho. Tako živahno smo nosili te porcije na železniško postajo. Pot je peljala po bregu mimo naših sosedov, Mezgečevih, Krejačevih, Tomažičevih, potem pa skozi gozd, mimo Pojbičevih, ki so bili doma na spodnjem delu gozda, potem pa proti postaji. Pri Pojbičevih je bilo zelo veliko otrok in ne vem, zakaj so vsi v Pesnici govorili, da se tam sploh ne umivajo. Seveda smo bili krivični, ampak tudi če jaz bil zelo zamazan, mi je mama rekla, umij se, saj nisi Pojbičev. Ampak meni so tudi 2 deklici, ki so bile ravno toliko stara, kot mi 2 z bratom. Ena je bila Verica, ena pa Lizika. In ko sem se nekoč vračal z postaje, kamor sem prinesel ate vesti, je v gozdu tako iza drevesa stopila pred mene Verica. Rekla, počakaj malo, kje si bil? Ja nič, ate jaz neso jesti. A zdaj pa greš nazaj? Ja, počakaj malo. Naenkrat pa je tako nekaj risala po vlažni gozdni zemlji s prstom. Naenkrat pa me vprašala, Tonček, a si že poročen? Ne, sem se strašil. Pa ti veš, kak se dva poročita? Ja ne vem, menda cerkvi. Tele, poj z mano ti bom jaz pokazala. In se je spustila s tiste ceste bolj v grabo na eno jaso, odkudar sem dobro vedel, da se nikamor ne vidi.
Stopal sem za njo, pa smo tako en knedl od straha, v grlo. Meni je bilo 9 let. Njej pa še sigurno 2 leti manj, ker še sploh ni hodila v šolo. Ampak ko smo prišla v Grabo, je spet rekla, Tonček, jaz se bom poročila s tabo. Sem rekel, v redu, samo zakaj? Ja, rekla, ker je Mezgečeva Cvetka že poročena, naša Lizika, Peklarova Jela, ki hodi v 2. razred, ima že 3. moža. Samo jaz bom zdaj začela hoditi v šolo, pa še nimam moža. Se jaz še tudi nimam žene, sem priznal in sem se tudi nekako začel sramovati, da sem pred 9 letih še zmeraj mledi. Ja, nič, Tonček, se bova pa mi 2 poročila, rekla Verica. Sem rekel, v redu, samo kako? Rekla, poslušaj, pojdeva tako na razen, samo še to ti povem, ne smeš nobenemu povedati, tudi če bi te tepli, še najmanj pa tvoji materi. Jezus se je pojavil cel kup vprašanj, kakva bo zdaj ta poroka, da bi me ki za to tepli, ne? Pa, a se bo moral preseliti Pojbičevim, se sem vedno poročeni živijo skup. Ja, tele, če sem preselil Pojbičevim, pol bo pa tak si vedli, pa zvedli. Pa je Verica že razložila, šla bova na razen 2 metra, bova gledala oba to bukvo, jaz bom rekla 3, 4 in se bova oba naenkrat srekla. Pol bom rekla spet 3, 4, se bo vrnila drugega in se dobro pogledala. Pol bom rekla 3, 4 in se bova spet oblekla in tako bova poročena za celo življenje. Pa bo držalo, sem jo vprašal, pa rekla, seveda bo, sem slišala strica, ko je rekel moji mami, mama, veš kaj, samo enkrat sem dal hlače zriti, pa sem bil že poročen. Veš, da bo držalo. Jaz sem rekel, jaz rajše ne bi, moraš, drugače ne bo veljalo. Pol pa rekla, daj, pa sem rekel, daj ti prej. Pomislite, je prijela krilce, si ga stisnila tako pod brado in spodaj ni imela nič. Pa če kar nekak napet bel trebušček, ki je bil tako bel, da sem spoznal, da se morajo Pojbiči sigurno vsaj kdaj pa kdaj umiti. In na koncu trebuščka, ko je bil butliček prerezan na pol, ampak predno sem kaj dobro videl, je že spustila krilce in rekla, zdaj si pa ti na vrsti. Jezus, kak sem si želel, da bi imel tudi jaz tak bil prerezan butliček med nogami, ne pa to črevesce, ki tudi res ni nekaj najlepšega na celem svetu. Jaz rajše ne bi, moraš, drugače ne bo veljalo. In sem se prijel za hlačne naramnice in začel puščati hlače sebe, da bom pokazal, kaj mi je pa zaraslo. Ne vem, zakaj sem pa naenkrat zgrabil tiste porcije in zbežal iz grada. Hinavec, lažnivec, je kričala zvone Verica Pojbič, ampak da veš, Tonček, jaz sem vseeno tvoja zakonska žena. Joj, domov sem prelaufal cel zmešan in zasopel. Mama je takoj videla, da je nekaj narobe. Kaj, a si polil juho? Ne. Kaj bi bila ta slave voljena postaje? Pa tudi ne. Ja, nekaj si naštimal, vse te vidim, kaj? Pa me prela za oho, začela navijati, najprej sem bil tiho, potem sem se začel jokati, pol pa sem med jokanjem priznal, mama, jaz sem poročena. Ja, je rekla mama, s kom pa si za Božjo voljo poročen? Vsega ne povem, samo na smrtni posli. No, pol pa nič, je rekla mama, zamahnila z roko, meni se zdi, da se je tudi malo smejala. Jaz pa sem bil zelo nesrečen, zdaj nisem vedel, sem poročen ali ne. Ampak jaz nisem kazal bingleca, bila poročena samo ona, s tistim bukličkom. Jaz sem še pravi čas pobrisal. Pol sem se še ne strašil, ko sem videl, da hodi v 1. razred. Ne vem, zakaj se mi je zdelo, da bo zdaj prišla naš razred in predvsem mi pokazala na mene, to je moj mož. In učiteljica bi sigurno rekla, ja, zakaj pa je pritličal Tonček tvoj mož? In Verica bi lahko rekla, ker smo pokazala svojo stvarčico, Jezus, jaz bi umrl sramote. Sreče tega ni storila. In potem so se Pojbičevi enkrat sploh odselili. In takrat sem si pa res oddahnil, da sem videl, da sem pred 10 letih še zmeraj mladi. Ko sem se kakih 15 let kasneje poročal svojo sedanjo ženo, ji nisem nič razlagal. Da sem bil že enkrat poročen z Verico Pojbič. To boš videla šele, če boš šla brati na mojo knjigo. Kaj pa je bilo potem s Pojbičevo Verico, pa ne vem. Sigurno je našla bolj korajšnega fanta, ki ni pobegnil in se je na koncu res poročila. Tiste, ki ste to že naredili, vse vredo drugim, pa še želim, da se vam izpolnili. Pol vaši ženi ne smemo poslati povezave do poslednjega. Nič, same ni. Se bomo sam na internetu objavili, tako da ne bo počel objaviti. Ampak zdaj bi se njej že zdelo, da ni posebne nevarnosti. Gospod Tone, kaj pa, če se ostavim pri tem klasičnem vprašanju, ko se pač pogovarjamo o branju, kaj vi najraje berete? Pa kdo vas navdihuje, kakšen poseben pisatelj ali kaj več?
Dan sem bil na neki šoli, sebe se bil predsednik bralne značke, tudi to populariziral. Nimam občutka, da ljudje manj berejo, čeprav vsi to govorijo. Na šolah vidimo, da več bere, poleg šolskega programa, tudi take knjige. Zelo se jezim, ko moji prijatelji, že odkar je ta maturitetni esej, po mojem že 20 let, koliko je, pišem vsako leto te eseje. Moji prijatelji imajo svoje otroke, eni nič ne zastopijo, eni ne berejo radi, eni pesjani pa samo Google prežge pa pogleda, kaj tam piše. Pa reče, vse jaz že vem, jaz jim nočem pomagati, če niso prebrali knjige. Če je prebral knjigo, mi ni škoda nobene ure, če pa reče, da ni prebral, pa rečem, ko je prebral, pa pridi. Ampak kljub temu, kdo pride, pa je zdaj tudi jaz znan zdravnik, recimo takim je rekel, joj, gospod Padlič, ko ste sami malo brisani. Vi ste šli brat, pa gotovo sem, recimo, večkrat je Madame Bovary, ali pa Zločin in kazen. Pa bi rekel, da sem v zadnjih letih 5-krat prebral Madame Bovary, pa ne 3-krat Zločin in kazen, pa sem že prebral. Zato, da lahko se seveda, da imam sveže, vse v glavi, pa da se lahko pogovarjam. Pa mi on reče, prižgite Google, pa tam piše kratka vsebina, spodaj pa še, kaj je najvažnejše. In jaz, ko to preberem, vem vsebino, pa vem tudi, kaj bodo vprašanja, pa kaj je najvažnejše. Vi se pa martrate 500 strani, pol pa še premišljujete. Pol pa mu jaz rečem, pol pa se zvečer sedi na kavč, pa prižgi pornič, pa gledaj, pa gledaj. Pa boš videla ali videl, kdaj boš izgubil devištvo, kdaj boš dobil otroke in kdaj boš nekako čutil, kaj je to drug človek poleg tebe. Porniči so nadomestek za resnično ljubezen. So nadomestek. Se ne moreš, In nekateri preberani, tako sem letos ponovno že 2-krat prebral, pa že, sem 1-krat prebral obe knjigi, ker ena je šla zadnja knjiga Lojzeta Kovačiča, So otroške stvari. Pa še ena francoska pisateljica je napisala roman z naslovom Otroštvo. Modern roman, zelo težko, pretežko za maturo. Pretežko, ker je knjiga brez vsebine, ima nek drug način pisanja, ni okoli dogodkov, okoli enega razpoloženja. Ampak recimo sem zdaj to bral. Drugače pa bom potem povedal še eno črtico o eni knjigi, ki sem jo bral. Nikoli, nažalost, razen morda v otroštvu, nisem bral normalno. Vedno sem si nekaj zbral, takrat ni bilo knjig toliko kot zdaj. Pa jaz sem šel 7 leti v šolo, pa sem poznal že vse črke, pa sem bil fenomen, so me vse učilnice hvalile. Danes pa vidim otroci, čeprav zdaj vidim, da v prvem razredu jih navadno niti ne naučijo še brati pa pisati, če sem dobro informiran, da imamo veselo šolo pač. No, ampak sem prebral Jurčičevega Domna, pa sem šel brati Janičarja, ti si Jurij Kozjan, 10. brata. In tako sem 2 leti bral samo Jurčiča, ko je 11-letni, 12-letni. To nisem niti ločil, veste, kdaj sem knjigo prebral, pa kdaj sem začel brati opombe, ki so bile z meni, sem si vedel, zakaj to z manjšimi črkami porka fiks, Tok sem bil nor pa zagrizan in sem Jurčiča prebiral celega, pol pa sem naletel na Cankarja in ker sem sam bil, samo če v koraku malo tega vidi, podeželski otrok, samo ata bil v službi, smo bili dosti revni, pa naenkrat berem te Cankarjeve knjige o njegovem težkem otroštvu. Recimo, se spomnite, tam so zbrali denar, da župnik je imel zasluge vrhniški, pa nadučitelj, pa so ga poslali v šolo, tam pa se več niso brigali za njega. In je mama enkrat nekje zaslužila 10, pa je šla peš iz Vrhnike, da je svojemu sineku dala v Ljubljani. Se spomnite? In ga je čakala pred vrati, blatna, pošpricana in slabo oblečena in moj en prijatelj reče, glej, tam je tvoja mati. Pa se on skrije, pa reče, ne, to ni moja mati, ker ga je sram, da je tako oblečena. Pa se meni tudi včasih tako zdelo. Če je moja mama malo bolj revno prišla oblečena, v Maribor me čakala, predvsem je zdelo, porka fiks, se to o meni piše. Ali pa tista skodelica kave, kako ga zavrneš, pa se zadereš. In sem se nekako, da ne bom rekel, identificiral. Vam povem, da sem enih 10 let bral Cankarja, celega itak, še tudi, veste, ko sem začel punce žicati,
nisem svojimi besedami, ampak sem se naučil Cankarjeve ljubezenske stavke. Se spomnim smo eno Angelco, se je pol tako z enim miličnikom poročila, pa si rekel, ne, oziroma povedal, nikakršnega uspeha nisem imel s tem, je prišla dol v internatu, pa sem jaz tako v tisti veži čakal, pa si mi začel praviti, veš Angelca, ne sovraštva, ljubezni je treba tople in sočutne, ki je ne more zatemniti nobena žalost. Daj mi roko in bova stopila v dolino. Pa me je gledala. Pa se mi je strgalo, kaj je z mano. Torej, tudi Cankar ni bil preveč za ženske in tudi jaz torej nisem imel rezultata. Če rečem malo grobo, se opravičujem, jaz sem punce nagovoril, kaj vse ali so jih pa drugi. Jaz sem torej lepo govoril. Ampak še danes znam, vam povem, cele strani Cankarja na pamet, tudi proze. Mislim, da znam sigurno ni 30 strani Cankarja na pamet. Da ne govorim o pesmih, imam samo eno pesniško zbirko, erotiko. Enostavno tako sem bil nor. In sem bil že, moja prva knjiga, so socialne črtice, ne glede za pticami, mi je bilo nekaj čez 25 let, ko sem napisal, je cela cankarjanska, ker sem mislil, to je ta genij, če bom jaz sam 10% toliko pisal kot Cankar, če ima on 100 strani v literarnem slovstvu, tudi po meni morali 10 strani napisati, če sem 10krat slabši. Pol pa sem na nek način odkril, pa kaj se jaz tu martram. Po naravi sem veder človek, kamorkoli pridem, se me razveselijo, delam štose, zdaj pa tu neke žalostne knjige pišem. Potem pa še videl, da itak 90% Slovencev piše mučne, žalostne, pa zategnjene knjige. Jaz bom izstopal, če bom pisal vedre knjige, me razumete? Da ne boste okoli govorili, kaj se zdaj tu hvalim, gospa, vi v knjižnici, da ne boste povedali. Jaz lahko napihnjeno rečem, jaz sem pravzaprav najboljši živi slovenski komediograf, ker sem edini. Razumete, vsi drugi pišejo tudi neke žalostne knjige. In tako sem se nekako našel, da se da tudi skozi humor kaj povedati, pa tudi ne samo veselega. Mogoče se kdo spomni, pred 40 leti sem napisal svojo prvo televizijsko igro Mama umrla, stop, ko hodijo na pogrebene matere, na pol komedijo, ampak pol je komedija, pol pa te stisne. Pa jaz celo pri Kolaku mislim, da ni samo komedija. Nazadnje pride oče zaslišanja, pa reče doma, veste kaj, so me spustili, ker sem se delal velik butli. Pa mali reče, a ta ni prav, da se moramo delati butli, da nas pustijo ti politiki, pa ti na miro. Jaz upam, da je notri tudi kakšna žalost. Najbolj sem vesel, kadar mi uspe, da hodim po enem robu, ki je vesel pa žalosten. Samo za dan sem se za vas odločil, da bom vedere knjige govoril. Ko sem tako dal Cankarjevo obdobje čez, sem zanimivo naletel na Krležo, hrvaškega pisatelja, tako je celega prebral, ima tudi kak roman Zastave, 6 delov, je kar težek pisatelj, pol sem Ruse srečal, Dostojevskega, v večini pokazan. Poglejte, en fant zaradi nekih idej vidi, da imata dve starki preveč denarja, ne veta kam z njim, lupita druge ljudi, ki prodajata njihove stvari, pa jim potem nočeta vrniti, morajo sami zelo drago odkupiti, pa se on misli, kaj bo ta te dve, če bi jaz bil ta denar, bi lahko vsi revni študentje v Rusiji študirali in se odloči, da jih bo ubil, pa ta denar vzel, pa pomagal ljudem. In misli, da je upravičilo, če Napoleona citira več čas, da Napoleon je tudi prinesel ta feudalizem v kino in vse, in si misli, da ima pravico narediti tudi zločin, če ga dela za dobro človeštva. Vsi veliki vojskovodje in tako dalje imajo vedno izgovor, da nekaj hočejo dobrega. Ampak ko to napravi, nekako začuti vzeti življenje, jaz, človeku nima pravice. In potem se skriva, na koncu se gre sam predat, k čemer ga nagovori ena pocestna tista Sonja, ki je veliko bolj čista kot vse tiste ženske, ki jo tam izkoriščajo. In Dostojevski na koncu verjame, da se bo ta spremenil,
in se mu ta človek zasmili. Torej, je imel nekaj, da ne bom rekel, občutek celo za morilca, pa verjame, da je v njem skrit človek. Zato je lahko Gorki potem rekel človek, kako ponosno to zveni. Je nekaj. In tako me je ta Dostojevski očaral težek, tudi brate Karamazove preberem vsakih 7 let, ker jih ne razumem še zdaj v celoti, pa se jezim, ker ne. In tako sem to bral. Je pa bolj bilo eno obdobje, ko sem srečal ameriški roman, najprej niti ni tako fenomenalni roman, Komu zvoni, kjer pa je poanta od Hemingwaya. Hemingway reče, a vam grem na živce že? Nekaj se tako pametno delam, da se vzreče. Hemingway reče na začetku, noben človek ni otok sam po sebi celina. Vsak je samo del zemlje. Če grudo Evrope odtrga, če grudo rta odtrga morje, je manj vse Evrope. Če umre en človek, je tudi mene manj, ker sem del celega človeštva. Zato nikoli ne pošiljaj spraševati, komu zvoni danes. Zmerom zvoni tudi tebi. In zato je on šel recimo v špansko državljansko vojno, ko je videl, da fašisti pobijajo ljudi, pa je prišel k nam v prvi svetovni vojni na Soško fronto, je nekako se čutil soodgovornega za celo človeštvo. In pri nas smo takrat imeli bolj partizansko književnost, pa se mi je to zdelo tako osvabajoče, pa da ne govorimo o Faulknerju, pa Svetovi Augustov. Potem pa bral, se ste tudi vi gotovo že brali 100 let samote, potem pa se zagnal v južnoameriški roman. Ko sem pa bil 20 let službil v gledališču, sem bral samo drame. Bral samo drame, Ta drama tudi, pogledajte, Antigona traja 1 uro, še manj 1 uro, pa je notri to, ima 2 mrtva brata, tam ležita, oba gola, oba polna ran, pa enega bojo pokopali s fanfarami in govori kralja Tep, drugega pa je rekel, naj požrejo psi, ker se je pridružil sovražni vojske. Ona pa reče znameniti stavek, ne da sovražim, da ljubim sem na svetu. Pa pravi, kje se temu truplu pozna zdaj? Kje se temu truplu pozna? Ravno tako je moj goli krvavi brat in ga pokopljene. Tako da so mi knjige, se mi zdi, da so me pomagale res oblikovati. Poglejte, mi svojih mrtvih nismo pokopali, kot bi morali, pa ne bom govoril ne o politiki, ne o ničemer. Antigona je 2500 let prevedla, da si vsak človek, ki je živel, kako je dobil ime, tako si zasluži eno znamenje, ki je pokopan. Mi 2000 let kasneje smo to prekršili in še zdaj pokopavamo te svoje mrtve, ker jih nismo takrat pokopali, ko bi jih morali. Tako da nekako se mi zdi, da mi literatura kar pomaga živeti, da nekaj več vem. In sem tako vesel, da tudi vi berete, pa da lahko berete, pa da lahko poslušate. Treba brati, poslušate. A Gregor kaj bere? Ajde, bere? Tvoj bere? No. Poslušaj, ko te hoče prijeti, pa kaj pocardati, ti reči stop. Stop! Si prav za bralno značko, ga vprašaj, če bo rekel, ja, pol pusti naprej, znaš pa reče, bom vzela Partliča, ki je toliko bral. Ne, sem zelo vesel, ko vidim, da berete na vse mogoče načine. Jaz sem zdaj toliko star, da ne vem, kako bi vam lahko kaj pomagal, pripravljen sem priti kaj brati, pa nastopiti k vam, drugače v politiki ne morem več kaj dosti pomagati, pa tudi tam sem bil priča, veste, sem bil v komisiji za invalide v Državnem zboru 10 let, pa sem tako trpel kot hudič, ker so se ti tudi med sabo dajali, ko se je začel denar. Najprej so imeli, vsak človek, ki je slep, je na svoj način prizadet. Tam so pa ločili, kateri so slepeli v Zvezi borcev, so bili eni vojni invalidi, drugi pa drugi, ki se mu je nekaj zgodilo po vojni, pa njim se ni pomagalo, onim pa se je pomagalo včasih in tako dalje. Tako da, zdaj pa se mi zdi, da se vseeno malo bolj trudijo, pa da lažje pridejo do stvari. Zadnjič so igrali na mojo igro, vse ste mi vi poslali pošto, na mojo televizijsko igro, ki se je pisalo, da je za slepe, poslušali ste lahko, drugo je pa komentator pravo, avto se je ustavil, jo je prijel za roko in sem šel to gledati in bi rekel, me je malo motilo to vmes,
4 minute. Potem sem pa gledal kot celo igro. In sem pa svoje tudi vesel, da ste ja, gospa, no. Frajer vas kliče, še ni konca tega. Ja. Gospa, imamo v gledališču večkrat tak primer. Pred predstavo reče ona biljeterka, reče, prosim, ugasnite prenosne telefoničke. Pa nekateri, ja, ne. Potem pa je opera, te pa trem orkestrašom zvonim. Mi smo vam že, nič se ne sekirajte, smo vam že oprostili. Se pravi, omenili ste ta zvočni opis pred filmu, ne? Ja. A vas je motil, a ste se... Se rekel 3 minute. 3 minute Ja. potem... Ja. Imam pa tudi precej dobre izkušnje z Mariborskim društvom. Sem tudi ja včasih hodil eden, ki se je vodil 20 let nazaj, je bil sošolec moje žene, študiral zemljepis zgodovino na pedagoške in je doštudiral. Pa letos igramo eno igro v Pekrah, ki sem jaz režiral, pa je en prizor sodišča v srednjem veku, pa sem hotel reči, da je pravica vedno slepa, pa smo naredili, da je ti sodnik, ki mora razsoditi, slep. In sem šel na društvo, pa sem povedal, pa sem me tam poznali, vsi pa ne, pa sem rekel, če bi lahko dobil to palico za slepe. Pa sem povedal, zakaj. In sem rekel, naj mi povejo, tudi kaj stane bomo plačali, pa jih povabili na predstavo, pa so mi jo kar dali, so rekli, ne, je lahko vaša. Čeprav je potem nismo uporabili, ker je popolnoma upravičeno, ali je Grega rekel, ali kdo drugi, imamo današnjo palico zložljivo. Leta 1550, ko se igra veli, še ni bilo tega. In smo zdaj pobarvali en beli kol, s katerim ona hodi, ne? In potem reče, sem dobro videla, kje je krivica, je pa slepa, ne? Bom razsodila onemu v prid in se seveda zmoti. Mi imamo že danes tako pravosodje. Najbrž moramo počasi zaključiti. Če imate, bom eno povedal, imate še vi kako modro vprašanje? Jaz bi rada poslušala, ker mislim, da imate bolj modre, kot jaz. Izvolite še, mislim, da se vsi strinjate z mano, ne? Bom še vsaj sam povedal eno v knjigah, tako da boste videli, da tudi kaj vzgojnega povem, ne pa samo neumnosti. Pa tudi to ni tako zelo resno. Pri naši hiši sva najraje brala midva z mamo. Predvsej je brala tudi sestra, ki je učiteljica, ampak se nam je zdelo, da bere v glavnem to, kar so naročili v šoli. Jaz sem pa bral take knjige, ki so vedno strani mali, če še niso za mene. Imam pa brata, ki je 1 leto mlajši od mene, pa je do zdaj prebral eno samo knjigo. Ostrška. Pa tudi že vi, ne? Včasih reče Tona, čujem, da si napisal knjigo o naši družini, pa rečem ja. Pa me vprašal, meni tudi, pa sem ga več da, če sem od nas pisal. Pa me reče, povej, dobro ali slabo? Pa me rečem, Franci, brakte, pocitre, preberi. Pol me pa ne zanima. No, pomaga. Veliko je pa brala mama. Ni bila izobražena, ampak tako za knjige je imela. Se spomnim, da sem jaz bral z učinjem kazno, pa ona, pa sem vse se radi izmenil. Sestra pa je od straha, da ga ne bi kaj polomila, vedno brala zadaj v pombe. Ne, da bo vedela, kaj mora v knjigi govoriti, ni bila dovolj korajžna, da bi svoje mnenje rekla. No, ni važno. In čeprav je naša mama veliko krat potrebovala novo ruto, nov predpasnik, nove nogavice, smo ji otroci z mirom kupovali knjige. Potem pa nam jih je po večerih brala. Ata je šel v nočno službo na železnico, mi smo ostali sami in je mama rekla, sedite, pa nam je brala to iz knjig. Brat je res hitro zaspal, sestra je poslušala, tudi nam marsikaj že vedela naprej, ampak počasi je začela misliti na svojega Sašota, pa sem tudi videl. Jaz pa sem poslušal cel napet, ko nam je brala Cankarjeve četvice, te žalostne, sem se jaz nemilo začel jokati, zakaj mama je rekla, ne veš brala, če si tako tele, da vzameš vse zares. Potem pa mi je bilo 10 let, ko sem prebral Jurčičevo povest Domen. Joj, mi je bila všeč knjiga o junaškem in nesrečnem Domnu, všeč mi je bila Domnova nesrečna mama, Jurčeva hči Anica, ki jo je Domen tako lepo ljubil, smešni berač Urh. Zelo sem pa zasovražal knjigi Domnovega nezakonskega očeta, ki je bil nič manj kot nek vaški gračak s čudnim priimkom Sova.
ki je pač to žensko izkoristil, pa je nagnal, pa se ni hotel več vedeti, da ima kjega otroka. Zelo sem se jokal, ko sem prišel v knjigi do prizora, kako je domno zbolela in umrla mama, in tudi na straneh, kjer piše o njenem pogrebu. On je bil pravzaprav edini pogrebec. Zapomnil pa sem si stavek, ki ga Domen izreče, bila je zima, je šel z pokopališča po ozki sneženi Gazi in je nenadoma srečal svojega nezakonskega očeta, Gračaka Sovo, ki se vračal z lova s puško. Ali veš, koga so danes pokopali? Je vprašal Domen osorno. Vse sem si zapomnil, ne? Prej mi govor, pa tudi isto, je vprašal Domen osorno. Besede osorno nisem dobro zastopal, že zaradi tistega reja notri. Osorno se mi je to zdela ena posebna umetniška beseda. In v mojem otroštvu ni bilo lepšega stavka od stavka. Ali veš, koga so danes pokopali? Je vprašal Domen osorno. Ko sem šel spat, mi je mama rekla, lahko noč, sonček, jaz pa njej. Ali veš, koga so danes pokopali? Je vprašal Domen osorno. Kar videl sem Domna, kako se mu bliskajo oči od jeze nad očetom. Odlomek iz te knjige sem že prej kdaj prebral v Sestrini čitanki, ki je imel naslov Možje lovci, ampak nisem dobro razumel. Tam je pač pisalo, da so se neki moški zbrali, pa Domna lovili in ga tudi ulovili tam pod oknom tiste Anice, ga zvezali, nekam peljali, ker so bili že drugi zvezani fantje in potem so jih peljali nekam proti Dunajsko Novo mesto. Šele potem sem razumel, da je šlo za čas, ko so Turki prihajali, pa je cesar zbiral vojsko, pa se je reklo, Pekle 3 fante, Limbo 4, Razvanje 1. In je tako nabral krščansko vojsko, ki so potem trenirali gori blizu Dunaja, pa so prišli na Turke. Ampak ko so Domna peljali prek Avstrije z drugimi fanti iz drugih krajev, proti Dunaju, je pobegnil je pa tako, ker so prenočevali pri nekem kmetu, pa je tam visela kosa, da se je na kosi zvezanih rok odrezal palec. Potem se je rešil vezi, si slekel srajco, obvezal in pobegnil. To, da si je odrezal palec, se mi je zrelo junaštvo brez primere. Včasih sem celo jutro stal v kuhni z najbolj ostrim nožem, da bi bil pravi Domen, ne, a se ne bi odrezal palca, pa nisem zbral korajže, ne. Ampak eno jutro sem se mal vrezal, prst pri zajtrku in sem kričal, mama, prinesi belo srajco, pa mi jo veja, pa kaj si nor, kako belo srajco, ja, zaradi Domna, pa daj ti kaži, pa se te rekel, ne pa bi rad, da mi jo vežeš. In mi je vezana pol z enim uvojem, ampak je bila tudi zima, jaz sem moral iti v šolo, sem se vzel torbo, stopil v ovsko sneženo Gazo, jaz sem vezan roko tako Domen, zdaj sem pa res bil že pravi Domen. Sem šel po ovski sneženi Gazi, sem se vstavil, pokazal roko in se zadaril. Ali veš, koga so danes pokopali, je vprašal Domen osorno? Tišina, samo kavke so se presedle, pa je pes se začel lajati. Šel sem naprej, pa sem se začel jokati zaradi izgubljene matere, ne. Nič ni pomagalo, da sem čul, da mama doma kliče kurje, pi, ne. Jaz sem bil zdaj Domen in sem bil že brez matere. In grem sozno, tedaj ga pa zagledam. Moškega, ki mi prihaja naproti, ima puško. Ja, če dobro pogledam, to ne more biti nišče drug, ko Hudobni Gračak Sova. Grem naprej, ko sem tik pa njim se vstavim, mu pokažem palec, ki ga je tudi zakrivil Hudobni Gračak, in rečem, ali veš, koga so danes pokopali, je vprašal Domen osorno? Ja, kaj ti pa je Tončeka te trga, je rekel, so se Tomažiči ne gledalo. Jaz pa šel naprej, na moč ponosim. Povedal sem mu, kaj mu je bilo treba povedati. Storil sem svojo dolžnost. Šel sem naprej, se obrnil in sem videl, da še skozi gleda za mano. Pa sem mu še enkrat pokazal roko. Ali veš, koga so danes pokopali, je vprašal Domen osorno? In ga pobrisal v šolo. Ampak, ko sem prišel popoldan domov, pa mi je mama povedala ta svoje. Kaj, da sem pravil sosedu, koga smo danes pokopali? Ne? Ko me je srečal, je prišel namreč hiši vprašati, kaj se nam je zgodilo, ali pa če ni mogoče kaj narobe z mano. Ja, mama je tako rekla, to ima od knjig prokleti šmrka. Ampak potem sta se sosedom strinjala, da bo najbrž od mene enkrat en velik pisatelj. Mama pa si ni mogla kaj, da ne bi rekla, gospod Tomažič, velik pisatelj ali pa veliko tele. Tisti, ki me poznajo, vejo, da se ni nič uresničilo. Vsakega imam ravno po pol. V imenu vseh nas, gospod Tone, ena lepa hvala. Ne, to pa res najmanj.
Imamo še eno čisto smešno stvar za vas, ne. Palca je sicer, pa je češka, ampak ko se zloži, je skoraj tako kot una iz, ne, nazaj. Grega svilo, imamo še nove priložnosti. Zdaj je na palcah, ki ne bo treba nič prebagati. Super, odlično. Tako da se zelo malo vidi, da je zložena in mislim, da bo uporabna tudi še. Kaj pa, zdaj to zložim? Ne, Skoreno. Dobro. ja. Ima mogoče še kdo kakšno vprašanje za Izvolite. našega gosta? Aha, kar izvolite. Izvoli, gospod. sosed. Kar? No, jaz se v prvi vrsti zahvaljujem tudi za laskave besede o dobrososedskih odnosih. Pa vse je res, ne? Ja, seveda nam ostaja to zelo v spominu, to je, da si pripovedujemo med sabo, koga smo srečali na dvorišču, tako da za tiste kleme, za akumulator ste pa letos dobili eno rahlo poplačilo za sveže blagoslovljeno jajčko. Ja, res, ja. Jaz sem sedel v avtu, pa en deček mi tolko po šipi, pa pogledam, pa rekel, imam jajčko za vas. Potem sem videl, da je vajen, ne. Drugače pa, seveda, desetletja nas spremlja vaš veder humor, ko znate tako prisrčno upisati utrip časa in kraja. Pa mogoče bi vas vprašal, mogoče bi bilo zanimivo, tako odkot poberete včasih kakšne ideje, tako recimo tisto se mi zdi, da v različnih okoljih slišim podobne zgodbe, kak je bilo z Kalmanovim truplom, težave z Kalmanovim truplom, toliko. Tisto sem res, da ne bom razlagal vsebine, ne. No, je zanimiva vsebina. Od enega sem čul, da se je v Jesenicah en albanski delavec umrl, pa so ga hoteli pokopati na Kosovo, seveda, pa on bi moral tisto svinčeno trugo, pa ni vedel kaj, brat njegov, pa ga je odnesel na vlak, ko je še vlak stal, pa ga posadil v kot mrtvega, pa ga mu čez dal plašč in so se pelali Ljubljana, Zidani most, potem pa naprej Zidani most, je pa vlak stal. Vmes pa je prišel en fant, ki je šel k vojakom in je dal kufer lesejni gore, ne. Ampak ko je vlak premikal, se je tam mrtvi tako naprej nagnil, v istem trenutku je na njega padel tisti kufer. Oni brat je pa šel vodo na peron iskat in ta ga potipa in vidi, da je mrtev in je bil siguren, da ga je on ubil. Ne? In je mali, ni šel v vojsko več, je nekam pobegnil, njegov tisti kufer je bil tam in predno so vse raziskali, to mi je nekdo pravil. Ne? In se meni zdelo tako, ravno to pregovoril, da so stvari v bistvu grozljive. Nazadnje tudi govori o položaju teh delavcev pri nas, vsaki pa je to čul, se pa tudi s meni so kot vic povedali. In sem to napisal in na televiziji so tako rekli, bomo snemali. Ampak ko so snemali, me eden kliče, Tona, kaj si ti meni vkral idejo? To je pri nas v Murski Soboti bilo. In pol še Žarko Petan mi je tudi trdil, da je on enkrat že nekaj takega napisal, da njemu niso vzeli, zakaj so pa tebi vzeli, imaš protekcijo, jaz mu nisem dostopil, kaj bi radi, tako da je prav neverjetno, kaj vse se na tem svetu res lahko zgodi. Ne, sem vam že prej rekel, tako sem človek, kot vi, iste stvari me bolijo, iste stvari se bojim, istim rečem se smejem, sem zadovoljen. Človek ne piše vedno, tako kot mladi ljudje, ki piše iz ljubezni, ki je zaljubljen, pa o njeni lepoti. Zdaj tudi pomisliš, kak je bilo, recimo, če bi se Romeo pa Julija poročila, pa bila na koncu v domu skupaj. Bog ve, kak bi se prepirala, Bog ve, če bi še bila Romeo in Julija. Torej, hočem reči, ne pišeš vse samo iz nekega hrpenenja pa lepote, kot včasih učiteljice govorijo, ko prije. Zato sem vam rekel, da ne boste preveč govorili, ker prijem na šolo, pa stane učiteljica, pa govori o meni, kak sem fin. Pa kaj vse sem napisal, pa rečem, gospod, se še nisem napala. Ja, vi ste bili odlični. Tudi Cankar, ko je napisal Pohujšanje, če se kdo spomni, tam prijeta dva mlada živeti v to dolino Čempirjansko in ko jih ti rodoljubi vidijo,
pa rečejo, pohujšanje, ona si je imela kratke rokave, pa še kaj dvignila rovo, hodijo gledat, kaj dela, mislijo, da skozi kausata, oprostite, ne. Ona pa se pa odkrije, da ima prvi nezakonskega otroka, pa ga je poslal po drugi, tretji, da so enostavno bolj pokvarjeni, kot ta dva sploh lahko. In je Cankar pisal bratu v Sarajevo, Karlo, dragi Karlo, veš, si napisal novo komedijo, bojo Slovenci v luft skakali, ker sem v sebi postrgal vso hudobijo, ki jo imam, pa sem jim posvetil. Jaz hočem reči, da napišem, kako reči, tudi če me kaj zelo ujezi. Me razumete? Ali pa če ne pišeš samo iz nekega hrepenenja. To, kar vas boli, probam jaz pač napisati. Ne? In sem zelo vesel, kot je zdaj on rekel, če gostujemo, ko sem Ščuke napisal, pa smo gostovali po celi Sloveniji, pa so posod prišli, tak je bilo pri nas, kak ste zvedli. Pomeni, da sem zadeval nekaj, kar se dogaja mnogim ljudem, ne? In potem imajo kontakt. O zvezi z vašim, se temu reče, hendikepom in tako dalje, sem rekel, jaz sem slab zato, ker vem, da najmanj, kaj vi rabite, je to, da bi jaz kazal do vas neko usmiljenje. Meni pa je vedno težko, koga takega ali drugačnega vidim, na vozička ali kaj. Ampak me je zelo poučilo direktor, Nobelov nagrajenec, Borges, argentinski, je dobil odločbo, da je postal direktor nacionalne knjižnice, ki je med drugim ena največjih na svetu, znamenita knjižnica v Rio de Janeiro. Tisti dan, ko je popolnoma izgubil vid. Tisti dan nič več videl, takrat je dobil in je potem slep vodil knjižnico in tudi daleč najboljše. In tudi pisal naprej in dobil Nobelovo nagrado. In on ima en esej, ki mu pravi esej o slepoti. Jaz to bral in on pravi takole. Jaz vem, kakve so vaše izkušnje. On pravi, vsi me nekako pomilujejo, da živim v temi. Bi vam rad povedal, da ne živim v temi. Jaz živim kar v neki močni sivi svetlobi, kot da bi vi šli v meglo, pa naenkrat ne bi bilo več nobenih črt, pa nobenih kontur. Ne živim v temi, živim v neki svetlobi, ampak nič ne vidim. In pravi, če se mi to ne bi zgodilo, dragi ljudje, ne bi vedel, kaj vse človeško telo ima kot nadomestek. Vse si lahko, celo psička si lahko zamislimo. Srečen bi bil, kaj pravi, veliko krat manj vidi kot ljudje, voha pa 300-krat bolje. Pravi, tako jaz začutim od zadaj, če se mi kdo bliža, pa ne vidim. Ko primem z roko, vse začutim. Face stroke je, kaj imaš v roki, vonjam vse. Meni je telo šele zdaj v celoti spregovorilo. In pravi, se ne počutim čisto nič prekrajšan. Živim kot vsi drugi ljudje. In mi je to dalo misliti, da mogoče mi res nismo sposobni. Ampak, če me kdaj rabite, me tu imate, jaz bom prišel, kamor boste želeli. Bomo vas počukali. Bomo vas želeli.